Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Šolarji bodo jutri znova sedli v šolske klopi in zato je prav, da tako njim kot njihovim staršem povemo, kako bodo šolsko leto začeli. Seveda so najbolj radovedni zagotovo prvošolčki. Mi smo zelo veseli, ponovno se začenja naše šolsko leto. V ponedeljek z veseljem pričakujemo vse naše učence. Učenci od 2. do 9. razreda bodo prišli v šolo ob 8:20. Tudi šolski avtobus je naročen in to je tudi objavljeno na naši spletni strani, kdaj je odhod iz Rateči in iz Gosmrtulka. Ob 9:30 pa bodo prišli naši prvošolčki, ki se jih še posebej veselimo in jih bomo pričakali s posebno igrico. Povabili smo tudi župana, da pove nekaj besed ob tem pomembnem dogodku prvega šolskega dne. Ja, v ponedeljek 3. septembra naši učenci pridejo v šolo ob 8:15 in sicer učenci od 2. do 9. razreda, prvošolci, ki pa prvič prestopijo vrata, pa pridejo v šolo ob 9:30 skupaj z njihovimi starši. In kaj kažejo letošnje številke? Koliko otrok bo obiskovalo šolo in vrtec v Mojstrani in Kranjski Gori? Leta 2012, ko sem prevzela ravnateljevanje na osnovni šoli 16. decembra, v Mojstrani je bilo 123 otrok. Letos se piše leto 2018 in je v šolo vpisanih 208 otrok. Še posebej po vrtcu čez 93 otrok. Torej šola in vrtec skupaj. 208 plus 93. V letošnjem letu bomo imeli v šoli 198 otrok, v vrtcu pa 100 otrok. V šoli nekoliko se je zmanjšalo število otrok, v vrtcu se je pa bistveno povečalo, tako da se približno enako število učencev vpisuje v naš zavod. V Kranjski Gori se vrstijo tuji in slovenski športniki, ki tudi ob koncu poletja ne odlašajo s treningi. In na kaj pravzaprav stavijo športne ekipe? Zdaj, na splošno je to sigurno lokacija Kranjske Gore in pač vsi naravni pogoji, ki jih Kranjska Gora omogoča. Mikroklima je super, tako poleti, kot tudi po zimi, ki omogoča pač izvedbo vseh teh tekmovanj. Zelo pomembna je povezanost destinacije v smislu, da so na voljo nogometna igrišča, da je na voljo večnamenska športna dvorana in pa seveda v zadnjem obdobju tudi nordijski center Planica. Konec koncev se pa tudi mi kot hotelerji potrudimo, da so storitve take, kot jih športniki pričakujejo. Moramo vedeti, da te sploh bolj znane ekipe imajo zelo specifične, zelo natančno definirane želje, glede nastanitve, glede kulinarike, glede tudi morebitnih transferjev, tudi glede trening tekem z drugimi ekipami. Tudi vse to si skušamo zagotavljati in glede na to, da se v vedno večjem številu ekipe vračajo oziroma tudi prvič hodijo v Kranjsko Goro. Mislim, da zadeva poteka kar uspešno. Seveda nas bo pa veselil, če bo obstoječim ekipam, če se bo priključila še kakšna druga v naslednjem letu. Med drugimi so del poletnih priprav v Kranjski Gori že opravili nogometaši Rijeke, angleškega Lutona, turškega Trabzonsporja in Rizesporja, ki sta bili skoraj 50 člani tudi najštevilčnejši ekipi na pripravah. V Kranjsko Goro se radi vračajo rokometaši Vardarja, vse bolj pa se uveljavlja tudi med košarkarskim reprezentancami in moštvi. Na pripravah bosta še ekipi košarkarjev iz turškega Bešiktaša ter ruskega Nižni Novgoroda. Kako daleč seže dobro ime in to, da se Slovenija uveljavlja kot prepoznavna destinacija za športne priprave, pa se je pokazalo tudi letos, ko je v Kranjsko Goro na priprave prvič prišla rokometna reprezentanca Saudske Arabije. V družbi Hit Alpineja se obrestuje odločitev, da hotel Kompas postavijo kot športnikom prijazen hotel. Lani so uspešno končali prenovo sob, zasnovali pa so tudi zanimivo pot slavnih športnikov. Pred hotelom se namreč vije pot zvest vgraviranih v tla, ki hranijo spomin na svetovne in evropske prvake, šampione in vse ostale športnike ter ekipe, ki so obiskali Kranjsko Goro in hotele Hit Alpineje. Na tej poti so pred dnevi odkrili novo zvezdo in sicer v čast moške košarkarske reprezentance Turčije. Res je, da smo danes odkrili 13, ampak ker je to nesrečna številka, že delamo na tem, da se nam bojo, oziroma da se bojo zvezdam pridružile še naslednje, tako da jaz mislim, da zelo v kratkem bo še kakšna več.
Ponudbo kraja dopolnjuje sodobna športna infrastruktura, dvorana Vitran s fitnessom, šolska dvorana, dve nogometni igrišči, nordijski center v Planici, Slovenijo in Italijo pa povezuje še kolesarska cesta, ki je pred kratkim dobila nov krak med Ratečami in Planico. Tudi v Hit Alpineji pa veliko vlagajo v obnovo. Mi bomo tudi v bodoče obnavljali naše kapacitete, se pravi kapacitete hotela v Hit Alpineji, pa še kakšne druge vsebine na nivoju destinacije. Letos je novo nogometno igrišče, ki je izjemnega pomena za dodatne priprave na področju nogometa. Na področju zimskih športov pa izgradnja večjega poligona v Podhorenu. In seveda gradimo vso to storitev pač tudi v bodoče in mislim, da bo storitev še boljša. Mi smo zaključili praktično v lanskem letu z prenovo sobnega dela hotela Kompas. Letos jeseni je na vrsti prenova recepcije tega hotela in pa jeseni tudi letošnje leto tudi prenova apartmaja v Vitranc. To je še zadnji izmed naših objektov, ki v zadnjih letih ni bil deležen obnove. Potem bomo pač še naprej zboljševali ponudbo na vseh nivojih. Med prihajajočimi športnimi prireditvami, ki se bodo zvrstile v Kranjski Gori, velja posebej izpostaviti Evropsko prvenstvo v fitnessu in natural bodybuildingu, ki bo potekalo med 19. in 21. oktobrom. Še pred tem pa bo Kranjska Gora gostila tudi srečanje Evropske univerzitetne športne zveze. V Kranjski Gori so se včeraj zbrali kolesarji od blizu in daleč, ki so se udeležili tradicionalnega Juriša na Vršič. Izredno veseli, da smo uspeli danes izvesti že tradicionalni 40. Juriš na Vršič. Ta prireditev res nikoli ne odpade. Zjutraj okrog 5:30 smo se še nekateri odločili, kako in kaj, kakorkoli pogledaš. Na samem štartu smo imeli več kot 350 tekmovalcev, kolesari so prišli ne glede na slabo vreme, takoj na startu je tudi posijalo sonce in prenehalo deževati, tako da upamo da in se veselimo, da smo tudi 40. juriš na Vršič uspešno izpeljali. Se seveda veselimo že naslednjega, kakorkoli pogledamo, na današnjem jurišu so vsi zmagovalci prejeli lepe nagrade. V imenu turističnega društva Kranjska Gora smo se zahvalili tudi Tonetu Forniciju Tofu, ki je bil ustanovitelj tega našega juriša in pobudnik pred davnimi 40 leti, ki nas spremlja vse skozi. Veselimo se tudi vseh nadaljnih jurišev, ustrajali bomo na tej prireditvi, kajti to odgovornost nosimo tudi zaradi naših kolesarjev, ki prihajajo. Smo velika družina, ob tej priložnosti pa bi se res rada zahvalila vsem, ki so se udeležili današnjega juriša, seveda vsem našim prostovoljcem, občini Kranjska Gora, ki nas podpira vsa ta dolga leta in pa seveda tudi vsem sponzorjem, ki nam stojijo ob strani. Teh 40 let tudi za turistično društvo Kranjska Gora ni bilo enostavnih, turbulentnih in kot sem že povedala, verjamem v našo ekipo in verjamem, da bomo vsi skupaj lahko organizirali tudi 50. juriš na Vršič, ki pa bo čez 10 let. Drage gledalke in gledalci, v drugem delu Kronike tedna prelistajmo še koledar prireditev. Korajža je ženskega spola je naslov razstave, ki jo bodo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani odprli v petek 7. septembra ob 19. Nova razstava v petih sklopih predstavlja začetke slovenskega ženskega alpinizma in jih primerja z dogodki oziroma prelomnicami naše alpinistične zgodovine. V osrednjem delu predstavljajo 20 še živečih alpinistk, ki z osebnimi in alpinističnimi predmeti razkrivajo tudi svoje zgodbe. V petek in soboto od 11. bo v središču Kranjske Gore potekala prireditev Jej lokalno, okušaj globalno.
39. srečanje na Tromeji bo v nedeljo 9. septembra. Pohodniki krenajo na pot ob 8. pred gostilne Šurc v Ratečah. Ob 12. bo na Tromeji pozdrav županov treh dežel, na slovenski strani pa bo za zabavo poskrbel Zahod Band. Toliko smo vam, drage gledalke in gledalci, pripravili za tokrat. Imajte se lepo, nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!